Danes gostimo kralja ljudskih src, z nami bo Werner! Odlično energijo tukaj, vaše vrna. Ja, to boš tudi ti doprinesel. Saj te lahko tikam. Seveda. Predstavljam si, ker si tako mladosti. Se sva mlada, mlada sva še. Seveda sva. Werner, ampak ko sva že pri letih, leta 2014 si pravzaprav že praznoval in slavil svojo 25-letnico delovanja. Zdaj, če pogledala, to bo zdaj že 27-letnica. Se ti zdi, da je res minilo že toliko let? Ja, ne veljem, da vidim, ker namreč, dokler človek nima otroka, nekako vse je to vedno isto. Vsako novo leto, vsak rojstni dan sem se pogledal v gledalo, sem rekel, vse si še super, malce si se zredil, drugače pa odlično zgledaš, cool. Ampak, ko pa pride otrok, potem pa vidiš, kako leta gredo prehitro in tega se še do vsega zavedeš. Vse sem ti vrnil, vse sem ti obnošal. A v srcu skriti dvom, več ti ne verjame. Več ne pomagajo, ne solze, ne kresanje. Pa da vas slišim! Što noć ne srce ima kontara, moji bed, moj ponos, pomižamo i dranje, lako plećiš i prosiš me, a drugi već ne pokrene, a mi noć. Ugane, ugasni u jevoj plan, moji bed, moj opase zove, ne ujame, ne noći se, ne prosi me, a je igraše, poljubi. Hvala, da bi bila še dolga leta v vaši ekipi. Hvala, Maj, da me prenaša. Hvala vsem sodelavcem, sodelavkam. Upam, da bomo še velikrat skupaj tole, bomo zdaj se skupaj posladkali, ampak ne moram verjeti. Kdo je naredil tortico, še to me zanima? Kovačič. Kovačič. Tudi eno skupno dobro točko imava, srečno številko, pravzaprav moja 44 in tvoja 44. Tako je.
To je moja srečna številka, jaz moram povedati, kjerkoli vidim 4-4-4 se nekaj lepega zgodi, ali pa sem pa dal kar na registarsko tablico 4-4-4. Ja, tudi tam je. Tudi tam je, ali pa vsak... Tudi na spletni strani, ne, tako ne piše www.werner44.com. Prišla duši me boli, ne dajo spati nikati, ni kreti boli. Prišla duši mi leži, od kave srcu obleži, mi svaka soza i ospila si. Prišla duši me boli, ne dajo spati nikati, ni kreti boli. Ja. Piši tekste. Tako in tako, tako se začnemo vse. Krasno. Čudoviti teksti, so vsi tvoji zdaj njegovi? Ja, vsi so moji. Kako se lotiš nekega testa, reče Werner, danes mi pa ne gre, pa napišeš, danes mi ne gre? Ne, on naredi glasbo, jaz naredim tekst, pa me pošlje v sobe nazaj, da mu ni všeč, pa jaz jezno odkorakam nazaj in polno, pa dokler ni to to. Ne plači moja draga, čudoži do moja, da se naša priča ponovi. Opa, evo mene, evo njega, dolazim ti ja. Evo mene, evo njega, zora sva tva. Evo mene, na potragu kuću ostati. Ne bi niko nije bio, što si bila ti. Sta bolim u postela, ja živiš da po, sta podao se s njim trebu. Ja živiš da si ti, eno lučka na vreme, pa tu isti da vsak mi smese. Ja spane dan, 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 kaj preven se radima. Ja spane dan, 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 kaj prodoro te poznam. Ja spane dan, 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 sad ti se mi smeji, pa tu isti da dobro paše ti. Sad ti se smeji, pod turist na glavne pašeti. Sad je pitan, kilita te od svita, pa svita, ti ste mi.